na avtocesti po novem vozili 120 km na uro. V Pomurskem dnevniku razkrivamo, kje na slovenski avtocesti že zdaj morate voziti počasneje in kje se to obeta v prihodnje. Sicer pa vam v Pomurskem dnevniku pokažemo, kako adrenalinsko so poletje simbolično zaključili v vodnem parku Term 3000. Ob pričetku novega šolskega leta pa vas bomo spomnili še na uveljavljanje pravic iz javnih sredstev. Dokdaj morate oddati vlogo za štipendijo ali subvencijo za vrtec? Vse to v Pomurskem dnevniku, kjer med drugim še govorimo o množici nekdanjih kmetijskih ministrov, ki jih je včeraj na sejmu Agra gostil sedanji kmetijski minister Dejan Židan. Bodite torej z nami.